Zelo me veseli, da smo se danes zbrali v kavarni Slavič v takem številu in jo dejansko napolnili. Jaz upam, da bomo tele dve urci lahko vdihali, čeprav tudi ni klime, je sicer prezračevanje, da ne bo pomote, pa tam bomo vse vrata odprta, ampak jaz verjamem, da bomo naredili prepih v naših mislih, v naših srcih in nas bo to tudi hladilo. Sicer pa bom zdaj najprej napovedala moja dva gosta, oziroma jih pozdravila v naši družbi, ker sem zelo hvaležna, da sta danes z nami. Pater Karel Gržan in dr. Alenka Rebula, dobrodošla. Bom tudi malce več povedala o njiju, ampak preden malce več povem o njiju, bom rekla samo nekaj uvodnih stavkov, zakaj ta večer, poleg tega, da je redni mesečni večer in že šesti po vrsti v kavarni Slamič, kot infuzija navdiha, ampak danes se bomo pogovarjali o odnosih. In ne vem, mogoče ste opazili, ampak v družbi se nekaj ustrajno prebuja, nekaj se premika. Z nami je čas povezovanja. Tudi danes smo kar dobro povezani tule v tem prostoru, v temi mizami. Z nami je to čas sodelovanja, soustvarjanja. Ampak, da bi se to zares lahko zgodilo v svoji celovitosti, v svoji avtentičnosti, se je v resnici potrebno najprej ozreti v naše odnose. Kakšno je torej polje srečevanja med nami? In kam lahko pridemo, če smo v odnosih prisotni, zavestni. O tem bomo danes pogledali zavedanje z našima dvema gostoma. In res sem še enkrat bom rekla, da sem res iskreno hvaležna, da sta z mano in da sta nocojšno sogovornika. Zdaj pa malce podrobno, samo še o njima. Jaz verjamem, da jo vsi večinoma že poznate, ampak za tiste, ki pa morda še ne toliko, pa naj predstavim, bom začela tokrat pri Alenki. Alenka je pesnica, je pisateljica, je filozofinja, je prevajalka in strokovnjakinja na področju psihologije. Ona, ki svoje profesionalno ustvarjanje posveča globinski psihologiji in vprašanjem vzgoje, izobraževanja in samovzgoje. Zase pravi, da je ženska, ki ne neha iskati boljšega življenja, toplejših odnosov, in globih pristopov do stiske vsakega človeka. Veselijo vse, kar je pristno, nežno in mogočno v svoji živosti, tako kot to znajo biti otroci ali stari, dobri in modri ljudje. Napisala je že več knjig o ljubečem odnosu do sebe in ima veliko bralcev. Že več let piše tudi priljubljeno spletno stran z mnogimi članki. Mož in trije odrasli otroci pomenijo največ v življenju. Njena najljubša prijateljica in učiteljica je Josipa Prebek, s katero sta napisali knjigo Vera vase in vodita seminarje že skoraj 10 let. Rada se srečuje z ljudmi, ki želijo veliko dati in dobiti in želi si prispevati k družbi, ki bo bolj povezana in bo dala prostor in podporo vsakomu v njegovi drugačnosti. Dobrodošla še enkrat, Alenka. Zdaj pa se obračam še na moškega v naši družbi. In sicer pater Karel Gržan je magister teologije in doktor znanosti iz področja literarnih ved. Pri 18 letih je vstopil v red bratov kapucinov, ker je verjel v izločilo svetega Frančiška in želel svoje življenje posvetiti razdajanju revnim in nemočnim. Kot duhovnik in kaplan v več župnijah na širšem Štajerskem je odgovarjal na stiske časa in ljudi, ki so vstopili v njegovo življenje. Ukvarjal se je tudi s problematiko zasvojenosti in na razmorju pod Lišcu ustanovil Don Pijerinovo komuno za odvisnike in pozneje za odvisnice, prvo in edino tovrstno dekliško skupnost v Sloveniji.
Kot doktor literarnih znanosti je avtor številnih knjig, več kot 30. In upam, da ste že prebrali, kaj počne Bog v nebesi, ko pa je na zemlji toliko trpeči in ustanite v suženstvo zakleti. Sicer pa kot amaterski arheolog je odkril pomenljive megalitske strukture na širšem območju Slovenije. Dolga leta je raziskoval zgodbo o Veroniki Deseniški in Frideriku. Veliko potuje po Sloveniji in predava o medčloveških odnosih, odpuščanju in o tem, kako ljubiti človeka v njegovi resničnosti. Pred svoje ime postavlja besedo pater zato, da se izogne naslavljanju z gospod. Zase pravi, da je kmet in župnik obenem. Dobrodošel, pater. Ja, malo bom še stala, pa se bom pa usedla. Ampak, ko sem povabila v nocošnji večer, najprej Alenko, še niti nisem vedela, kaj točno bo tema, o kateri bomo govorili. Čeprav vem, o čem se Alenka govori in deluje, na katerem področju. Ampak, za tak večer se vedno tema izkristalizira tik pred zdajci. In ko je meni prišel na vdih, odnosi so na vrsti, globina v naših odnosih. Takrat sem dobila tudi namig, da bo drugi gost, da bi bilo super, če bi bil drugi gost, pater Karel Gržan, da bi bil pravi sogovornik za Alenko. In ko je rekel ja, sem vedela, da je bil na vdih pravi. In ko bomo danes otvorili tale večer, začela bom pa čist pred prvim vprašanjem, malce poetično. S tole pesmijo, ki jo je napisala Alenka in nosi naslov Graditi srečanja in mostove. Ali slišiš pesem, ki ohranja svet? Čez bele mostove hodimo, z tega sveta v neznano in nazaj. Ljubljeni slišijo klic in se vračajo v svoj prostor. V srčno zatišje, s telesom ali brez njega, in navračajo na vdih in pokoj. Brez zahtev te kličem, brez zamere, brez obupa, lahko se vrneš, lahko grem čez most, moje veselje mi pelje čez, ker je žalost postala bližina, ker te vidim čez most, ker znam zapeti pesem zate, pesem, ki ohranja svet. Alenka, v tej pesmi govorite o mostovih. Lahko jih v bistvu razumemo kot mostove med svetovi, ampak gre tudi za mostove med nami, ker je vsak svet zase. Kakšni so ti danes? So trdnejši kot zidovi med nami? Samo to bi še rada povedala, da verjetno večina ne ve, da je bila ta pesem napisana zato, ker je nekdo umrl. In zadnje čase sploh se mi dogaja, imam veliko opravka z ljudmi, ki so umrli in z odhajanjem. In zato se mi zdi zanimivo, da si to pesem izvrala. In se mi povezuje to spoznanje, kako pravzaprav prav, kadar ljudje odhajajo, stopi v ospredje tisto bistveno, namreč, kako je bilo z odnosom z našo osebo, takrat neha biti zanimivo, kako ta oseba zgleda, vprašanje o imetju in o videzu, ne? In izgine vse in postavi se vprašanje, kaj je ostalo med nama, kaj je tisto, kar želimo hraniti, kaj je tisto nemenljivo. In mogoče ne bi bilo treba, da čakamo na odhod ljudi, zato, da pridemo do tega. Pravzaprav ne vem, da si me vprašala. Mislim, da je bil govor super, ampak vprašanje je še mogoče, kakšni so danes mostovi med nami? Mislim, da zelo, zelo manjkajo ti mostovi, oziroma mostovi v teoriji bi lahko bili, samo ljudje, preden gremo čez most do drugega, vedno mislimo, da moramo stvari razčistiti in poravnati.
in da ne bomo mi se drugemu bližali, dokler ni to in to in to in to urejeno in dokler niso postavljene pike na i. To radi delamo, ne? In dokler delamo to, ne gremo čez. In ta način, da mi ustavljamo odnose še, ker mislimo, da je kaj bolj važnega kot to, da začutimo stik in da je treba prej rešiti in potem se bomo povezali, medtem ko je pot ravno obratna, ne? Najprej bi se bilo treba povezati in pogledati čez in šele v eni novi drži in v novem odnosu bomo lahko sploh kaj razčistili, če se ne bo sploh takrat čez delo pomembno. Mi pa delamo v nasprotnem in zato ne stopimo nikoli na most, zelo pogosto. Hvala, Renka. Pater Gržan, imate radi mostove? Zelo. Vi ste... Čeprav imam rad tudi potok, ker zdaj ću vodam po potoku, to je že od otroštva. In zdaj, kadar recimo se hočem res spočiti, potem hodim po potoku. Vem, da ste končali srednjo gradbeno in tehniško šolo. Zato, kaj pravite, kateri gradniki zgradijo trden most med nami? Mislim, da ga je treba najprej zgraditi do samega sebe, do svoje resničnosti. Ne? Preprosto zato, ker ko jaz končno sprejmem sebe, se še ne čist, ne? Še imam dela in bom ga imel do konca življenja, ne? Ko objavim sebe v celoviti resničnosti, ko vzljubim tistega Karlija, ki sem jaz, ne? Ki ni samo uspešen, ampak je tudi nemočen, ki je tako, kak je. Potem, ko pridem do tega, pa ta moj notranji otrok, ta moj resnični jaz, strašno želi srečati bližnje v njihovi resničnosti. Ne? Potem se njihove resničnosti več ne boji. Ampak, da pridem jaz do svoje resničnosti, veste, me mora imeti pa nekdo, se jaz zelo trudim, tudi s pomočjo duhovnosti, ne? Da to nadognadim. Ker moji starši so meni želeli samo najboljše, ampak jaz nisem sam najboljše. Ne? In so bili prestrašeni v moji celoviti resničnosti in zato sem se jaz samega sebe tam prezgode preveč prestrašil. In se še vedno bojim pogledati svojo celovito resničnost. In to je meni tak velika želja, da bi me nekdo imel rad tudi tam, ker sem štoras nemočen. Se jaz se delam norce iz sebe zdaj. Ne? Ampak v bistvu si pa jaz tam želim, da bi me eno zljubo. Ne? Enkrat na mesec napišem eno smešnico, kjer se... A ja, me tako boljše slišite? Ne. Enkrat na mesec napišem smešnico, ki sebe izpostavim, da se režijo. Ampak jaz si strašno želim, da bi me imeli tam radi. Ne? In v bistvu to sem v bistvu takrat en tak žalosten klon, ne? Ki si še vedno, ki se izpostavi. Ne? Tudi to sem jaz. Ampak ljudje se režijo, jaz pa si tu pa tam želim kakšen pogled, ki bi bil pa ljubeč in da bi me prepoznal tam kot enega čudovitega, simpatičnega, ne? Dragocenega. Ne sem zato, ker nekaj zmorem, ampak veste, zato, ker sem tudi drugi del, nisem samo uspešen, sem tudi nemočen in to je moje silno hrepenenje in to delam, zelo delam, da bi sebe vzljubil. Ker vem, da bom potem manj prestrašen ob drugih, tam, kjer niso. Ali niso tako, kot si jaz predstavljam, ali so malo čudni in bom pravzaprav njihovo čudnost prepoznal kot tisto temeljno, izvorno, neponovljivo čudovitost in celo čudežnost posameznika. Zato delam najprej most, da bi končno vzljubil samega sebe in to imam še velik dela, ampak to je zame priložnost, da ste mislili, ne? Veliko razkrošaj, ko vidiš, da lahko greš v tej smeri in ko stopaš, moš postopati se jaz zelo previdno, ker tam je tisti ranjeni otrok, da se ne bi prehito strašil in da ne bi zbežal od samega sebe v navideznost. Ne? Tukaj počasi delam most k celoviti resničnosti samega sebe, da bom lahko pol res še bolj objel in sprejel bližnje v tem, kar so v svoji čudni, ampak jih zato čudoviti, čudežni zgodbi. In ta zgodba v svoji knjigi, v bistvu Ostanimo v suženstvu zakletih, mi se usmerjate v preseganje dvojnosti. Ja.
In v tej trojnosti, v odnosu, govorite o trojnosti, jaz, ti in božanska točka ravnovesja med nama. Alenka, bom zdaj najprej vas vprašala, lahko to, zdaj to točko že povežemo z mostovi, o katerih je govora? Ja, danes zelo veliko ljudi sega po duhovnosti, zato da bi zaživeli globino. Tukaj bi rada povedala svoje stališče, da po moje je duhovnost nadgradnjega, resničnega in autentičnega življenja in da ne moremo skočiti v duhovnost, preden ne rešimo teh stvari, ki so veliko bolj realne in zemeljske. Prav pred kratkim sem brala knjigo neke italijanske terapeutke, ki je že 7 let živela v Indiji in je povedala, je rekla, ko sem se vrnila, sem obvladala jogo, eno celo vrsto duhovnih disciplin, čudovite učitelje sem imela in ko sem prišla domov, sem gotovila, da sem s svojimi starši točno tam, kjer sem bila. In da je to čisto drug proces, ki ga je potem treba spet začeti. Ne? In če jaz mislim na se, mislim, da zame velja tudi isto. Ne? Jaz sem tudi dolgo časa mislila, da človek postane tako dober, da ima velike vrednote, da skuša živeti čim bolj plemenito, delati čim manj grehov, in skušati spreminjati svet, da bodo tudi drugi boljši in tako naprej. Dokaj nisem razumela, da se vse začne pri tem, da jaz sploh začnem čutiti, kaj jaz resnično čutim, ko srečujem ljudi. Torej, kaj jaz zares čutim, ne kaj bi rada in kaj bi bilo lepo in kaj bi bilo plemenito. In to je sreča, da s tem, da opazim, da čutim zavist, sovraštvo, žalost, odpor, željo po begu, skrivanje, vzvišenost in zdaj bi lahko naštevala 2 uri. In ves ta nabor občutkov potem mi pove, da je v meni zelo veliko stvari, ki jih resnično čutim in jih je treba zdaj nekam pripeljati in moram izbrati, kam jih bom peljala. Ne, ne moram pa jih mimo tega, da so. Jaz lahko, ko zavist, zaznam, jo nekam peljem. Ampak dokler je ne zaznam, mi vlada in jaz sem njeno orodje. Mislim, da tukaj gre za to, ne, da se vedno bolj po moje zavedamo, tudi zato, ker so vsi prehodili že veliko duhovnih poti, ker zadnja leta je bilo to zelo razširjeno, ne, ampak ko so prehodili te duhovne poti, so ugotovili, da je v osebnem življenju in osebnih odnosih ni prišlo do tistega radikalnega premika v ljubezen in v mir in v izpolnjenost, ki so si ga pričakovali od duhovnega življenja. Ne. In takrat verjetno se ljudje res vrnemo spet na tla, postanemo majhni kot otroci, ki kolbacajo in začnemo razmišljati, kaj bi naredili s svojimi občutki in postanemo, začenjamo razumeti, da je autentičnost prva stvar, s katero se treba soočiti. Zdaj ne vem, če ampak jaz skušam, recimo, umina si zavisti, jaz skušam sebe vzljubiti v zavisti. Ker prav, recimo, v tem, ali pa recimo občut, da bi pobegnil, ker ravno tam, to je zame simbol, znamenje, znotraj katerega uvidim mogoče svojo ranjenost. Ne? In to mi je dragoceno, da se ne zavračam, ampak da se sprejemam in da se prepoznavam. Ker mnogi dogodki, ki se nam zgodijo, bom kar govoril pri sebi, ki so sami zgodili, so, se sedaj izražajo skozi simbol, kot znamenje. Ker je bila mogoče ranjenost tako močna, da sem jo vrgu predaleč zadej in jaz sploh ne bi uvidel, če se ne bi pokazala skozi simbol. Zato so meni simboli dragoceni in zato imam rad samega sebe, ko se izrazim. To ne pomeni, da ne preraščam, ampak prej se moram sprejeti, da se je v meni prebudila zavest. Pa meni se veliko, kot to, ko si ti rekla, da bi zgasnil zadnji hip izbežal. Tudi to mi je tak, recimo, tak, tudi imeti rad samega sebe v celoviti resničnosti. Ker ko se, tak sam, to vam govorim, pač ne govorim resnice, jaz vam govorim sam svoje pot, ne. Imeti rad samega sebe v celoviti resničnosti, ker se pol prepoznaš, ne. Je pa seveda to čudovito, da nisi sam. Jaz sem pa celibater. Se lahko še malo držite, mogoče je pater držav mikrofon, ker bom, ker tukaj mogoče o tem, ne,
v trojstvu še, mogoče že, kak bi vi razložil ta miselni koncept trojstva v odnosih, recimo? Se mi smo božanski, ne? Mi smo sicer rojeni v svet dvojnosti, malo levo pa desno. Zakaj angele uporabljajo tiste kerubinčke kot angele? Mi tudi nismo angeli. Samega sebe sprejmeš leva, desna, srce, pljuča, misel pa v sredini in skušaš to razpetost na levo pa desno, pa gor pa dol, takšno in temu nasprotno, ne, ti dejansko povezati v ljubezni, v enost. Ne. Ljubezen je pa v srcu in ljubeča struktura se pojavi tudi v misli. Zakaj angelčke, ne, tu sem se to spraševal, zakaj so angelčki angelski, zakaj rišejo te perutničke, ne. Preprosto zato, da izrazijo to, ne, ravnovesje, ki ga dosežejo, oni, glava, njihova misel, njihovo srce je pa že božansko, zato ker je, to je trojstvo, ne. Ni treba iskati neko, ta sveta trojica, kot jo izraža krščanstvo, to je v bistvu staro indoevropske formula harmonije, ne. Zato tega, ko podariš komu robce, je ena, so tri, je vedno neparno število, ker mora biti ta božanski delček ravnovesja. Ampak mi ga moramo poiskati v sebi. Ne izven sebe v Bogu, ker ti Božje je že v nas, ne. In to je to, da se vloviš nekak tak. Mm. To je vedno, kar bom govoril, je samo nekak tak. Nekak tak bom tudi jaz nadaljevala. Alenka, če gremo na konkretno izkustvo, mogoče z nami, vi ste, ne, pater Karel Gržan je povedal, da je celibater. Vi pa ste žena, vi ste v partnerskem odnosu, že vrsto let poročeni. Kako ta koncept trojnosti mogoče udejanjate v tem vašem zakonu? Kako ga gradite? Kje tiči ta ključ zrelega partnerskega odnosa? Verjetno vsi začnemo, vsaj jaz sem tako, da si naredimo idealne, kakšen zakon bi radi imeli, kako bi sem imela zelo jasne ideje, kaj bom razločevala. In potem se začne malo krhati. Zato, ker kadar človek želi uresničiti svoj ideal, ne vidi drugega in ne vidi niti sebe. In dosti, kad smo žrtve s svojim idealom, ne, jaz bolj gre do leta naprej, manj se mi zdijo ideali pomembni, bolj se mi zdi pomemben so človek tak, kot je. Tisto, kar sem jaz želela uresničevati in nisem niti vedela, da bo treba napraviti, je... Ne vem, če dela mikrofon. Dela, sem. Je ozavestiti, kaj vse sem jaz prinesla s sabo. Mi prinesemo v partnerski odnos in tudi v odnos s svojim otrokom svojo rodovno zgodbo. Vse tisto, kar so ne samo naši starči, ampak cel naš rod, ne, kar nas je pogojilo. In moram reči, da sem imela s tem zelo veliko opravka, da sem razumela, in koliko stvari sem prepričana in jih skušam delati, ki niso niti moje, in ki sem jih prevzela, ne vem odkot. In torej ta pot, da imam zares rada nekoga drugega, je bila dolga. Nisem mislila, da sem sposobna imeti rada, ampak so morali otroci kar zrast, da sem razumela, koliko jaz zahtevam, koliko jim pripisujem, kako malo vidim, kako malo poslušam, kako malo resnično čutim njihovo globoko naravo. Mislim, da odložiti vse to je najtežja stvar v moje družini, ne? Da jaz sem zelo pozno odkrila, moram reči, da so moji otroci, moji soljudje, ki ne jih jaz pospremim v življenje, da je moja naloga, da poslušam in ne, da si idem v katerokoli smer, ne? Da moj mož ni moja last, da nima nobenih dolžnosti do mene, da vse prostovoljno kar da. In da tudi jaz nima pravzaprav nobene dolžnosti biti taka, kot kdo hoče. In torej mislim, da kot leta tečejo, vedno globlje opažam, da je ljubezen predvsem eno veliko potovanje v resnico. To, da jo zmorem in v to, da vidim, kako smo poklicali predvsem v svobodo. Ne? Zato, ker mi smo si ne vem, zamislili to idejo družine, zakona, ne, starševstva. Zelo verjetno zato, da bi bilo življenje boljše, da bi dali otrokom zavetje, da bi dali drug drugemu zavetje. Ampak iz tega smo mi naredili zapore, verige, prisilo, gnezda, žalosti in trpljenja.
toliko trpljenja in v družinah, da se ne da povedati. In zato se mi zdi, da namesto, da toliko govorimo o tem, kaj bi moralo biti, ne, bi bilo važno malo pogledati v to, kako res začutiti, kaj res je v nas, ne, in začeti osvobajati, predvsem v teh odnosih v dvoje in tudi z otroki, nekaj velikega, kar je v nas. Mi imamo v sebi taka polja veličine in svobode, do katerih včasih celo življenje ne pridemo, ker hočemo nekaj drugega. Ni bil nič konkretno odgovor, se zdaj zanimljamo. Bil bil, da dodatno smo se polja veličina v nas. In, Pater Bržan, vas pa je, v bistvu, ko ste že sami preomenili, vas je ta notranji klic vodil k duhovnemu služenju, k vzpostavili ste nek odnos najprej z božanskim. Ampak kaj za vas pomeni, recimo, ljubezen in partnerski odnos? Kaj, ne, glede na to, vi ste se zavezali celibat, ampak kako to, kak ste morali zoreti v sebe, da ste torej, to... Torej, ja, jaz zelo težko govorim kot celibater. Jaz sem skušal in skušam po osebi celibat, nisem pa rojen celibater. Ne? Zame je bilo največje odpoved to, da ne bom imel svoje drage, da ne bom imel družine, to je zame največja odpoved. Tako, še vedno se javi v tem, prebudi en kanček otožnosti. Ampak sem to sprejel, ker je pa res moj, bi rekel, temeljni poklic, ta duhovni poklic. In sem vzel v zakup tudi to, kar mi je naložila institucija, ne Bog. Ker če bi hotel Bog, da je to skupaj, bi tak naredil. Pa očitno ni tak naredil, zato zelo jasno in glasno govorim, da bo morala institucija premisliti, ali ima pravico tudi po kanonskem pravu, ne? Ker kanonsko pravo pravi tam v uvodnih členih, da nobena ustanova nima pravice ustanavljati zahtev določenih, kaj zvem, zadev, če so skregane z naravno božjo pravno logiko. Ne? In če ni torej, naravna božje, po božje povezan duhovni poklic celibaterskim, je torej po samem kanonskem pravu nič ne zahteva. Ne? In je bo veliko vprašanje, ko bomo čez čas gledali nazaj, po moje bi moglo biti to svoboda, ne? Izbira, ko bomo gledali nazaj, bo veliko vprašanje pri kolikih, ki jih je ta zahteva izkrivila, pri kolikih gre za res za osebni, tako imenovani greh, ali ne gre pravzaprav za institucionalni greh, ker je bila zahteva takšna, da je izkrivila posameznega človeka, še posebej, če mu niso to, ta usiljen dodatek pomagali poosebiti. Ne? Kaj si me vprašala? Kaj v bistvu za vas pomeni ljubezen? Pa, ja, o ljubezen, veliko. To pa ne pomeni, da sem se odpovedal ljubezen. Sploh ne. Jaz sem vedno sebe reševal na ta način, torej v trojstvu. Jaz, dotik stiske in dotik Boga. To mi je bilo men. Na ta način sem uspel poosebiti recimo celibat, samskost. Prej si omenila, da pač so nastale tudi komune. Ne zato, ker sem jaz tak dober človek, ampak ker sem se v bistvu reševal. Ne? Ker jaz sem se moral vedno dotikati v duhovnem izkustvu Boga in ga zaznavati kot moč ljubezni, dejansko pa je drug moj, da sem vzpostavil to formulo harmonije, to trojstvo, sem se pa moral vedno dotikati, biti v dotiku s konkretno stisko človeka. Ne? Tako sem uspel poosebiti celibat. Če bi jaz bil, recimo, bolj papirnati človek, mogoče, kjer mu to uspe, ne, sem mogel biti vedno povezan s to stisko, ne, človeka. Zdaj pa sem tudi kmet, veste, in to mi je tako fajn, imam tudi štalo, imam kapelo, na vrhu kapela, spodaj pa štala. Imam gospo Kapro, pa ne sem gospa Kapro, tam je tudi gospa Beti pa Mili, to sta dve gošnice, gospa Kapro je koniček. Recimo, sem pa kaplan v Lučah, pa Solčavi, imam zelo stik z ljudmi, imam res pomožganski kap in tak velik privilegij, da lahko živim na samem, kjer se prebuja mnogo. Po 3 letih samote, narekovajo, se je prebudilo toliko tega,
jaz bi vsakmu privoščil, da vstopi za nekaj časa v tihoto, samoto, ker tam prideš k sebi, ampak ko prideš k sebi, prideš, jaz čutim drevesa, osebno z dreves, ki so ob meni, prej sem rekel dve gošnice, čutim gospo Beti pa gospo Mili, to so sicer kače. Jaz naprej upozorim, ker ste konkretno dolge, ne? Da bojo mogoče srečali Beti pa Mili, pa naj se nikar ne bojo. Sta sicer radovedni, nekaj časa gledate, opazujete, pa se pa umaknete, če vidijo, ne? Da ljudje panično reagirajo. Toliko tega zaznaš res na dotik. In to je razkošje. Ne? Prav razumem tisto, pripisujejo sicer Sokrat, ali ne bi bilo v Delfskem svetišču zapisano, spoznaj samega sebe, ampak pravi, da to prastaro naročilo. Povrni se k svoji biti, svojemu bistvu, ker ko boš, ne boš tuj samemu sebi, bo zaznal kot domačine toliko tega v srčiki njihove biti. Ne? In je to ne samo človek, jeste tudi žival. Mi smo med sabo kot bratje in sestre, kot je rekel sveti Frančišek. Takšna odkritost v tem zaznavanju živali, dialog živali. Tudi s kapro ima ta, tako vseben od nas. Ona, ko mene zagleda, vedno pomladska. Ko mene zagleda, prvo pomisli na jabko. Alenka, pa ta odkritost v dialogu danes ni tako samo po sebi umevna, ne? Pa vendar bi rekla, da je nujna, če želimo zgraditi močan odnos, ampak kaj bi rekla, kako je možna ta odkritost v dialogu, da lahko vzpostavimo en močan odnos? Ja, odkritost je en luksus, ki si ga lahko privoščimo, kadar smo na varni. Ali pa je odkritost to, da si pač ne mislim na to, kakšna bo reakcija, grem in se vržem in povem, ne. In potem ne vem, kaj bo. Ampak v tem primeru tvega mi jih lahko dobim nazaj po glavi. In zato dosti krat, jaz sem imela to varianto, namreč, ko sem bila mlajša, sem iskala stik in ker sem se bala, sem se vrgla naprej, ne, in sem povedala stvari, za katere sploh ni bilo previdno, da jih govorim, ne. In so bile sprejete na tak način, da ko je prišlo darec nazaj, sem se potem še bolj zaprla. Jaz bi rekla, da sem opustila to metodo eksperimentiranja, namreč bodi iskren za vsako ceno, in sem začela zelo izbirati. Zadnja leta se držim tega pravila, da si priznam, da zato, da sem lahko iskrena, rabim varnost. Jaz najprej preverim, če je oseba, ki je z mano, sposobna nesti to, kar jaz želim povedati. Ker jaz rabim, da je sprejeto, ker sem doživela preveč nesprejetosti, da bi še na stara leta šla v te izkušnje. In zato vedno preverjam in zaupam ljudem toliko, koliko začutim, da oni lahko z mano delijo. Ker v bistvu je iskrenost en dar, en živ dar, ki drugega vedno premakne in v njem prebudi določene stvari. In jaz ne vem, kaj želi, vedno kaj želi biti v drugih prebojeno. Ne? Iskrenost je lahko eno veliko nasilje tudi. Recimo, kadar kdo ni sposoben sprejemati določenih resnic ali občutkov ali uvidov in jaz navalim na en svojo iskrenostjo, je lahko to ena oblika nasilja. In to meni, jaz tega ne počnem, mi ni všeč. Se ne počutim dobro. In zato se precej držim tega, poskušam začutiti ljudi, in začutiti, kdo so in jim prisluhniti in potem počasi, jaz sem počasne narave, ne, in počasi začutiti, kaj lahko povem, kaj lahko tudi slišim. Ne, in mislim, da v odnosih je treba iti naprej počasi. Meni se zdi počasnost zelo naravna zadeva. In tukaj se malo zgledujem po otroku. Jaz, ko sem imela svoje otroke, sem videla, da kadarkoli je prišla tuja oseba v hišo, se niso vrgli nikomu robijem. In mu niso takoj pokazali najljubše igrače. Najprej so ga ogledovali, ponovadi so se skrili v kakšen kot in so ga opazovali. In ko je bila oseba dovolj skanirana in dovolj preštudirana, potem so naredili prvo potezo. In mislim, da je to zdaj tak zelo, in isto dela živali, isto dela mačke in isto dela pas. Ne? In mislim, da to je zelo naraven del nas in če smo zelo pristni, zelo naravni, delamo to. In zato graditi odnose je po mojem počasen postopek in mi smo autentični, kadar
gremo počasi, preverjamo in damo to, kar čutimo, da res srčno lahko damo in toliko, kolikor lahko damo. In na primer smo z vsako osebo toliko, dokler smo z njo, nam je prijetno z njo, ne da se silimo. Jaz sem zelo tako v alarmu, kadar mi kakšna oseba, ki me sploh ne pa zna, takoj začne izražati veliko občudovanje in ljubezen. Mi zazvonijo vsi alarmni zvonci in se začnemo migati. Zato, ker vem, da ne more biti avtentična. Zato, ker jaz lahko vzljubim eno osebo, potem, ko z njo nekaj zgradim, si izmenjam, jo spoznam v različnih situacijah, ne? In potem lahko nekaj skupaj ustvarjava. In to po moje tudi spoštljivo do drugega. Ne? Hočem reči, da iskrenost je velika beseda in bomo morali še veliko o tem razmišljati in biti zelo resnični, ko to počnemo, zato ker smo tako neiskrena, prikrita in tudi zahrbtna in hinavska družba, ne ker bi bili slabi, ampak ker je to naša kultura in ker smo bili v to prisiljeni, ne, da preiti iz tega v eno iskrenost je skok, ki ga še ne zmoremo, patemo v brezno in naredimo kaj, kar ni resnično. Zato mislim, da je primerna pozornost in postopnost in prav res spoštovanje tega, kar resnici smo po moje še precej nesposobni iskrenih in avtentičnih odnosov. Tipamo, kot ene pristrašene živalce, ne? To si ti rekel, zbežimo in se ustrašimo. Dosti, kad je dovoljena beseda, da se človek zdrzne in umakne in to zazna tudi ni lahko. Tako, jaz se držim res tega, da sem previdna in počasna in se mi zdi, da je tudi prav. Lenka, hvala. Mi ste omenili tudi eno pomembno besedo slišati. Mm-hmm. In Pater Kržan, skozi svoje delo imate v bistvu izjemno odgovornost slišati drugega. In bi tu navezala na iskrenost. Kdaj lahko človeka zares slišimo? Nam to pomaga tudi k iskrenosti in kako se lahko naučimo takšnega poslušanja? Meni zelo veliko pomaga tihota, mir. Kot sem prej omenil, 3 leta sem potreboval živeti v tam, živim v eni gorski dolinci, da sem zaznal drevesa v njihovi osebnosti, posebej so to stara drevesa. Ko srečam človeka, ga skušam zaznati. Verjamem, da besede izrazijo določeno vsebino, ampak jaz preprosto skušam zaznati človeka, ne vem, brez nekega pametovanja, ker verjamem, da so v meni senzori, ki sami po sebi razberejo iz barve glasov, iz ne vem, iz kakih znamen, iz simbolov, vtis, ne? Oziroma tisto, kar ni besed, kar ni analitično, ampak je dotik osebe k osebi. Njene biti k moji biti, njenega doživljanja v prebojenost moje zaznave. In potem iz tega, kar niti ni racionalno, dejansko prije ta duhovni vzgib, ki se ozavesti in obesedi v tistem izrazu, ki o tej osebi rečem. Torej, sem zelo zakompliciral, ampak upam, da recimo, posebej takrat, zdaj smo v gneči, ne? Ampak recimo pride Alenka, ja, se razveselim tak, ampak nekaj njeno bistvo, jaz mislim, da smo mi tako globoko povezani, se dotakne moj notranjih čutenj. In na podlagi tega, kar sem že zdoživljal, pride prava beseda v pravem času, ne zato, ker skušam biti pameten, ampak zato, ker skušam biti, ker sem. To je ta tista osebna prisnost, ne, zato delati, da bom jaz sebe sprejel celovite resničnosti, da bom pristen, skušal biti, se ne bom do konca življenja, da bom prišel do tega čisto, da bi lahko zaznal, da bi prišel ta globinski božanski stik. Sem zelo zakompliciral, nič povedal, ampak je pa tak, kak sem povedal, ne, ja. Lahko ti to bolj poveš. Mislim, da ste super povedali. Ta božanski stik med nami, ne, nas sliši. To ne pomeni, da ni pameti, ne, ampak je nadracionalno, je celostno, ne.
ker meni je grozen, recimo, tista analitičnost, ne, pa mora biti tudi, ne, ampak mora biti pa več, mora biti moj jaz, se mora srečati z njegovim, ne kot zato, da me bo zanaliziral, pa da bo pameten, ampak da mi bo bližnji. To verjetno govorim zato, ker otrok še v meni še vedno hrepeni, potem, da bi me nekdo zaznal. In tudi vem, da je to moje poslanstvo, da bližnje zaznam. Vsem ne bom velike pametnega povedal, pa še vprašanje, če glih tist pametno nucajo. Meni se je to takrat parkrat zgodil, ne? Sem mislil, veste, kako sem jaz to nekaj pametnega povedal, ne? Recimo pri spovedi poznal tak nauk, pa to. Ne, sem mislil, wow, to je nerešilo. Potem pa je rekla tisto vse, kaj ste rekli, niste razumeli. Veste, to me je potem, ne? To, ja. Enkrat, in to, drugo sem mislil, da se izmišljujem. Sem prišel še na Ptuju, ne, sem tudi mislil, kako sem to fajn povedal. Pa pride ena gospa pa reče, to ste pa tak fajn povedali, sam kako vas nič ne razumem. Ja, enkrat, imam zdaj čist takoj vprašanje. V bistvu, mi kar predpostavljamo, da smo drugega razumeli, ne. Zdaj se lahko lepo navežemo na to, kar je dejal Karel. Ampak ga res razumemo? Kaj je zadaj? Ja, jaz ne vem, kaj te besede pomenijo. Zdaj, gremo preprosto stvari. Recimo, jaz lahko jasno zaznam, da se ob kom lepo počutim. Preprosto. Zadnjič smo imeli eno srečanje in je bil tudi nekdo z mano. Ne? In smo govorili to in drugo in tretji. Na koncu je rekel samo, da se počuti dobro z mano. Dobro. Zdaj, če ti vprašaš, zakaj, kako se kdo počuti, s kom, je zelo težko to razložiti, ne? Se pa da to, danes imamo že inštrumente, da vemo, kaj deluje, ne? Simo, mi se počutimo dobro, jaz vem zase. Jaz se dobro počutim ob kom, če vem za tiste štiri stvari, ki jih v nenasilni komunikaciji tako lepo povejo, ne? Recimo, kaj ne sme kdo delati, zato da se počutim dobro, čisto preprosto. Prvič, ne sme postavljati diagnoze. To pomeni, me gleda in reče, ti si jezna, ti si, mislim, se gre terapeuta. To je prva stvar, ki nas odbije, pa se mene odbije, ne. Druga stvar, ki zelo moti je, da ti začne, zlasti, če so kakšni konflikti, ne razlagati, ti si začel, ti si kriv, ti si naredil to, ti si naredil ono, se pravi, če mi opisuje, kaj jaz delam. In zlasti, če ga nisem vprašala. Potem najbolj antipatična stvar in boleča je, kadar me kdo, zato ker rečem ali naredim, kaznuje. To pomeni, mi odtegne spoštovanje, kako bi rekla, odgovori mrzlo, mi nekaj očita, ne, spravi, mi da razumeti, da s tem, kar sem naredila, on ne more več topline z mano ohranjati. In mi odtegne to. Se pravi, to me kaznuje. Ne. In potem, da karkoli zahteva. Ne. Si pričakujem to, zahtevam to, kako da nisi naredila tega, od tebe pa bi si pričakoval to in to, ne. Kako mora oseba kot ti narediti to in to in to. Evo, in to so vse tiste stvari, ki jih med sabo mi pogosto delamo in ki nas odbija. Medtem, ko zelo preprosto pa je enostavno biti skupaj in se živo zanimati za druge. In ne zahtevati nič. Meni je lepo, če mi uspe, se živo zanimati za drugega in se ne spraševati, zakaj to dela, kaj bi mu morala pametnega povedati. Ne? Kako bom zdaj jaz rekla tisto zadevo, ki zdaj jaz ne vem kaj premakne in razsvetli. Je zelo lepo poslušati druge in odkrivati tega človeka, ker vsak človek je tak velik, zanimiv in globok svet. Ne? In ga ne moreš odkriti, če, on ne, če se on ne odpre. Ti ne moreš biti tja z eno svetilko in z mikroskopom in nekaj videti. Ljudje se razkrijejo, samo ko se počutijo dobro. In takrat privrejo na dan besede, ne, ali pa se nekaj spomni in ti povejo, da ti lahko stopiš v tisti njihov skrivnostni svet. In torej, ali se kdo ob meni počuti dobro in torej lahko odpre svoj svet, in ali se jaz ob kom počutim dobro in zato mu lahko odprem svet, ali ostajamo vsak na svojem bregu, ne, in tega se ne da preračunati. To ni na stvar, nekaj jo lahko naročimo, nekaj jo plačamo, nekaj jo lahko zahtevamo, to je prostovoljno. To se zgodi, zato ker ker se začne med nami pretok nekih
čistih občutkov, ne? Ko smo resnični, ko se odpremo, ko poslušamo. Ja, ta živost, ne? Tudi tam, mislim, da ste vi napisala, Lenka, prvinska želja vsakega človeka je povezana z drugim v resničnem trenutku, torej zdaj, živi stik. Ampak, ne, če si tako, zdaj vsi želimo te bližine, pater Gržan, zakaj se jo tudi tako bojimo? Ker danes je v resnici opazi bolj površinskost, nas je strah biti preblizu drugemu. Kaj pravite, kaj je tisto zdade, kar nas nekako ustrašuje ali pa nastraši? Mislim, to so veliko razlogov lahko, glede na različna doživetja ljudi, kaj so vse doživeli. Ne? Da se treba zelo počasi približati najprej samemu sebi, ne? Da se ne bojimo več samega sebe in potem zaznati v sočloveku otroka, ga vzljubiti v njegovi resničnosti, ne? In se na ta dva otroka se približata drug drugemu. Ne? Zakaj se bojimo? Ja, zato, ker jaz sem se najbolj bal samega sebe. Ne? Pričakovanj, ki sem jih čutil od staršev, od šole, po eni strani sem tem pričakovanjem lahko ustrezal, po drugi strani pa nisem mogel ustrezati, sem bil nemočen, ne? Sem se ustrašil. Ne? Ustrašil sem se časa in prostora, v katerem sem. Ne? To, zopet se ponavljam na tisto izhodišče, ne? Kako pomembno, kako dragoceno bi mi bilo takrat, da bi me nekdo konkretno rekel, ej Karel, ti si car, tu pa tu, le, tu si pa simpatičen, si nemočen, ne? In bi me objel, ne? Potrdil tam, kjer sem, in objel tam, kjer sem nemočen. Sam vem, recimo, jaz sem dislektik, ne? To težek dislektik, to je bil res, zame je bil Dachau, recimo, posebej prvi razred osnovne šole, ker recimo, ko smo pisali tam črke, jaz sem polovico črk napisal, recimo najbolj mi je ostal N, ker sem takrat doživel pač izkustvo kontrole, ne, ki mi je polovico N-jo prečrtala, polovico pa jih je označila kot pravilne, jaz sem pa vse enako pripisal, tako sem jaz videl. Jaz nisem videl razlike med tisto srednjo črtico tako ali tako. Ne. Zame je bilo to, nisem videl. Ne. In vem, recimo, občutek, kakšnega sem doživel, še zdaj se spomni, ko je prišla mama, ker so jo posebej klicali na govorilne ure, ko je prišla domov, njenega obupanega pogleda nad mano, ker mi je želela v življenju samo dobro, imela je pa pred sabo nekoga, za katerega je se je ustrašila, da ne bo zvozil, ker je butas, ne? Ker je res grozno butas. Ne? Mene so zaradi slovenščine, torej tam, kjer sem potem doktoriral, v prvem razredu osnovne šole, hotel dati v posebno osnovno in edini čisti šus, torej tri cveke, sem imel samo pri slovenščini. Ampak zakaj? To je tista groza, ne? Ko se ustraši samega sebe, pogosto se prav v svoji genialnosti ustrašimo samega sebe, ker mi nismo genialni tam, ker se dobro naučimo in prilagodimo, ampak tam, ker cvetimo na svoj način. In jaz sem recimo pri slovenščini, torej pri jeziku, mogel cveteti na svoj način, ker mi pamet ni potegnala po določenem, utečenem, pravilnem postopku, je misel sama po sebi iskala obvoznico do enega svetlega rezultata. In to je tisto čudovito v človeku, ne? Mi pa mnogokrat potamanjamo ljudi, zato ker niso splošni, ker niso pravilni, ker niso resnični. In mi se pa od tega, česa se bojimo? Ker ni dovolj spretosti v izvirnosti, v igrivosti, v čudovitosti. Ker mora biti vse prav in je toliko resnic zakoličenih in je toliko pravilnih postopkov in je toliko pravilnih rezultatov. Ne? Ker je premalo osebno. In tukaj govorim se zopet zelo osebno, ne, ne govorim splošno, ampak vem, kako sem si želel, ne, da bi me nekdo prepoznal in kako veliko razkošje je, ko danes lahko prepoznavam in zaznavam ljudi v njihovi, co trudim se, ampak to mi uspeva samo do tiste stopne, koliko sem že pri sebi prišel, ne, do tega,
da bi jih zaznal v čudovitosti. In vidim, kak jim je dejansko, kak postane kot otroci, kot jih ne gledam, ali so pravilni, ali so prav, ali so resnični, ali živijo tak, kak morajo živeti. Ljudje Božji, vsi smo na poti. Ne? Pot, ne? Ne zaplotnik, pot. Ne? In na tej poti mora biti ta, se moramo srečevati kot otroci. Jaz sem zelo verjamem to, kar si ti rekla v začetku, da se čas prebuja v nekaj lepega. Ker srečujem vedno več ljudi, ki se prebujajo k samim sebi. Ne k nekim resnicam, ampak k samim sebi. In zato verjamem, da se bo tu v tej navezi rodilo nekaj božanskega. Moja definicija Boga je namreč jaz v jazu, pisano z veliko jazev. Oziroma moja bit v biti, pisano z veliko vseh biti, ne samo ljudi, tudi živali, vsega, kar utripa v življenju. Ja, ta otrok se je zelo izkazal, da zdaj prišel na površje. Pa se bom zdaj kar navezala. Lahko nekaj povem o tem? Absolutno. Zato, ker je bilo že večkrat rečeno, ne, o ranjenem otroku si povedal in jaz bi dopolnila to še z enim drugim spoznanjem. Otrok je tako bitje, ki je sicer zelo hitro ranjeno, ker je nežen, ker je občutljiv, ker se ne zna še braniti za inštrumenti, ki jih imamo odrasli, ampak obenem je otrok nosilec življenja in takih mogočnih sil, da bi bilo dobro, da bi jih opazili. Ker v otroku se življenje pojavlja v neki čistvi in čisti, je taki prodorni in mogočni obliki, zato ker drugače otroci ne bi preživeli. Ker toliko hudega doživijo, tako jih pomendramo, tako jih preusmerjamo, da otrok, in tudi otrokovo telo, če pogledamo, ne, otrokovo telo je leta in leta majhno in gleda cel svet na vzgor in nima nobene realne moči, da bi se reševalo, če se res zgodi kakšna velika nevarnost. In torej, moč življenja v otroku je ogromna in je tista, ki jo mi ohranimo celo življenje. In je tista, ki išče pot v najtežjih situacijah, otrok bo vedno našel način, da tudi ko padajo bombe, ko je trenutek miru, otrok se začne igrati. V bolnišnici, ko leži, v trenutku, ko lahko spet diha, se bo začel igrati. Bo iskal razloge za veselje. V trenutku, ko je vse narobe, bo našel način, da se smeje. Jaz gledam včasih mladostnike, ki jih učim. V vseh tragedijah, ki jih imajo doma, ne, vedno najdejo način, da se hihitajo med pouko in da se izmišljajo kakšne neumnosti. Se pravi, življenje v njih tolče na dan, zato ker hočejo živeti, hočejo imeti razloge za to, da bi šle stvari naprej, da bi našle druge poti. Ne. In to ustvarjalno življenje v nas je tako močno, da ko mu začnemo zaupati, tudi ugotovimo, da smo lahko tudi ranjeni, ampak smo tudi zelo močni. In to se mi zdi, da je tista stvar, na katero ne smemo nikoli pozabiti, tudi v odnosih, ne? Da nihče nima moči, da bi v človeku ubil to živost. In da ta živost je ni racionalna, ampak je prav tista moč življenja kot bilka, ki pride skozi asfalt. Ne? In to začutiti je zelo pomembno, zato ker kadar to začutimo, postanemo pa res avtentično povezani z življenjem. Ne? In da tako rečem, zelo ekološki. Ker svet bi že davno propadel z vsem, kar počnemo, če ne bi imeli rastline in živali neskončno načinov, ne, da se branijo, da najdejo spet ten način. Recimo, zdaj so pred kratkim odkrili rastline, ki so sposobne dekontaminirati, ne, tudi tole jedrsko nasnaževanje. Mislim, neverjetne stvari se odkriva. In to so razlogi za optimizem in bolj kot za optimizem, zato da vidimo, da resnica je ta, da je življenje izjemno močno in da mu lahko zaupamo. To je tako lepo sporočilo, življenje je izredno močno in lahko mu zaupamo, ampak do tega prid danes je še pot. Zakaj smo tako nezaupljivi? Kaj, a je ta notranji otrok, ki ste ga zdaj oba tako lepo, niste samo notranjega, ampak jaz se bom navezala na našega notranjega otroka, ker se mi zdi, da se je tako izkazalo zdaj skozi vajno odgovarjanje, pogovor, a je naš notranji otrok, ta, ki je bil mogoče nekdaj ranjen, tisti ključ, ki nam lahko pomaga, če ga zdaj spremljamo v njegovi celoviti resničnosti,
k gradnji boljših odnosov danes? Se pravi, se možemo vrniti nazaj k notranjemu otroku? To delno je res in delno je zelo nevarno početje. Zato, ker ranjen otrok, prestrašen otrok, neuspešen otrok, to je samo del njegove izkušnje. Ne? Delno pa je bil otrok močan, željan tega in onega in je imel tudi nejasne nagibe, kaj bi njemu bilo všeč in kaj bi rad delal. In tega otroka tudi treba podpreti. In to pomeni, da se vračati v stare rane je samo del tega, kar je treba napraviti. Se pravi, ta otrok naj bi bil viden in potolažen. In potem ga treba prijeti za roko in mu pomagati, da zrase. Ker če nek stane vedno nebogljen in vedno se bo obnašal kot otrok in vedno bo prosil in hrepenel, da se ga kakšna odrasla oseba usmili in ga pogleda in ga reši, medtem ko on lahko zrase, ne, in poskrbi za svoje življenje. In moramo paziti, po moje, da ne ostanemo nebogljeni otroci, ampak da ostanemo nedolžni otroci. Jaz vidim veliko razliko med tema dvema pojmoma. Nedolžen otrok ni naiven, ampak vidi svet na svež način in vidi vse možnosti, kot da še nikoli ni odkril sveta in ve, da vse to in to in to je možno. Ne? Nebogljen otrok pa je tisti, ki lahko naredi samo to, kar odrasli zanj pripravijo in mu dovolijo. In zaradi tega se mi zdi prav, ko mi odrasemo, da v nas ostane živ naš ta nedolžen otrok. Ja. Medtem ko ranjen, da je potolažen, pospremljen v to, da zrase in kadar rabi, da se razjoka in da pokaže svojo ranljivost, mu je seveda dovoljeno, ampak ima v nas, ki smo odrasli. Pravi, jaz sem tista odrasla oseba, ki za mojega otroka poskrbi. Ne povjerim drugih, da ga tolažijo. In niso drugi moji tolažniki. Ker tudi drugi imajo svojega otroka, s katerim imajo opravka in ni treba, da se ukvarjajo z menoj. Ne? In mislim, da v tem smo potem lahko povezani, da drug drugemu, bolj kot to, da se tudi tolažimo, tudi to je ena stvar, ki je važno, trpljenje je važno deliti, je tudi važno, da drug drugega navdihujemo s svojo močjo. Se pravi, da drug drugemu podarimo, kaj zmoremo, da se veselimo, da drugega gledamo in rečemo, glej, to zmoreš in to tudi meni daje moč in da ti, ko gledaš mene, vidiš mojo moč in s tem se naše moči povežejo. Ne? In nehamo biti zavisni, da drugi zmore, ampak vemo, da je navdihovalec moje moči in s tem potem ena skupnost postane nekaj živega, zato ker se ljudje oplajajo s to in navdihujejo s tem, kar to drugi zmore. To je meni všeč doživljati. Pater Gržan bi dodal kaj še mogoče na to temo. To je to. Ne. Ljubezen je pravzaprav neizprostna. Ko čutiš ljubezen do drugega, ga hočeš obuditi nazaj k njemu samemu, k življenju. In če en noče biti obojen, recimo, če hoče kar ustrajati pa tistem, ne, potem lahko drugega, se te možeš umakniti od njega. Dobro, če hočeš ti hiraj. Moja ljubezen je zato, da te obudi, ne, da te prebudi, ampak to moraš narediti tudi en korak. Ne. Se tako spomnim, recimo, Jezus tam sreča enega, ki je bil hrom, ga ozdravi, ampak pa mu pa reče, zdaj pa ostan pa hodi. Ne. Mogu mu je reči, ne. Zdaj, tudi naš odnos ljubezen, ne, ti si sočuten do nekoga, ampak on mora ustajati, on se mora prebuditi, ne pa da tebe potegne v jamo, ker ne vem, kaj je to pa. Da boš skupaj z njim tam. Da boš skupaj z njim v jami, pa bo ta mi dva Boga umirava tukaj pa. Solidarno. Solidarno. Ne, ljubezen hoče prebuditi, spraviti ven. Ne, to je tisto. Ne, tudi sami ste prej rekli, da ste doživeli možgansko kako mes in jo tudi preživeli. Ja, sem. Nam je največja usluga. No, vse je to samo hodla vrtk. Nekaj ste se dotaknili zdaj tega, da ljubezen v bistvu nas moramo delati tudi korake in tudi vi ste morali pri tem verjetno kak korak. Ne? Ja, v bistvu. Kako ste v tem procesu poglobili to razumevanje sočutne bližine? Ja, najprej sem moral res, v bistvu sem v prvi fazi videl predvsem to, kar ne zmorem, zdaj, kak sem bogi, ne? Ker mi smo, vse jaz, govoril o sebi, sem bil navaj, da si priden, učinkovit in ko nisi več priden in učinkovit, je še zdaj, da noste mislili, da sem kaj veliko prerastil, recimo za moje disleksije, recimo, ko sem se sprejel, ko se jaz zgubim, tam, ker se nihče ne zgubi, kako jaz še vedno neusmiljeno pluvam po samem sebi, po svoji celoviti resničnosti, ne?
sem še ogromno delo s seboj. Ne. In tudi takrat po možganski, v bistvu prva prelomnica je bil po kakih 3 mesecih, ko so me obiskali eni znanci pa z otrokom, pa je rekel, da jaz imam pa srečo, ker me je možganska. In jaz sem bil tako prizadet, jaz sem hotel sočutje, ne? Kako imajo neuzbojenega, nisem to rekel, ampak sem si bolj, še toliko bolj srdito mislil, ne? Ampak potem pa sem rekel, kak to, imam srečo, ne? Jaz, ne? In pa rekel, ja veš, sta šla srčna pa možganska pak, po cesti, pa je me bil dolg čas, pa je rekla, možganska je bombtale moje, pa skočila, pa on dol pade, pa srčna pa skoči, pa on dol pade, pa se tak špileta, pa spet možganska skoči, pa on dol ne pade. Pa še enkrat skoči, pa on spet, pa noče dol past. Pa reče, srčna možganski čuje, kaj se zaganja, se nima pameti. Je rekel, ta otrok, vi imate zdaj se dokaz, da imate pamet, ker je imelo okej zadet. In takrat sem se jaz po treh mesecih sem se prvič nasmehnil. Ne? In potem je bil to proces, ampak zdaj pa vidim, da je to v bistvu, na začetku vidiš, kaj ni. Pa prej sem razlagal Lenki, koliko pa tega zdaj je. Recimo, recimo možgani sami hitreje procesuirajo. To pomeni, posamezne podatke in mi vržejo ven rezultat mnogo, mnogo hitreje kot prej. Jaz se sploh več ne rabim toliko miselno matrati, ker tak večina podatkov pozabim, ampak možgani jih ne pozabijo in jih procesuira in mi ponudijo rezultat. Tak komod sem jaz rabim zdaj, ne? Ampak v bistvu sem zdaj mogel pa tudi to ozavestiti, ker jaz bi še vedno lahko mislil, jaz zdaj pa ni. Pa lahko živim, gledajte, jaz ne bi mogel nikoli v tem mojem službi, kot sem, ne, živeti na samem v hribih. Sicer vsak dan grem v dolino, ampak to je zaradi možganske kapi. Torej, meni je odprla, recimo, toliko tega lepega, recimo, ne, pa bi lahko rekel, ja, ne, je res tisto mnogo, mnogo več lepega kot hudega, ne. Mogoče se zdim to zdaj malo krivičen do hudega, ampak tudi tisto sem mogel dejansko se sprejeti. Ampak je, Bogu hvala, da je toliko. Ampak res, meni še ni bilo nikoli tako lepo živeti kot po možganski kapi. Ja, ampak vidiš, ne, recimo, če bi, to je tisto, ki se meni zdi, da je življenje, ki išče pot. Zlasti telo išče pot. Kako nas reši naših predstav in pričakovanj do sebe, ne? Ker če bi tebe kdo prašal, ti lahko ponudimo možgansko kap. Zato, da ti bo bolje, ne vem, kaj bi ti rekel. Se pravi, da naša pamet ne bi nikoli sodelovala, ne? In torej, v bistvu, dostikrat nam življenje pomaga s tem, da telo po ovinkih in z eno svojo arhaično modrostjo izvede nekatere poteze, s katerimi reši naše življenje. In ne samo fizično življenje, ampak tudi čustveno in duhovno. Zato ker navadno propadamo skupaj, ne? Lahko dodam nekaj? Zvoli. Zdaj, to sem je prvi zdaj prebudil, da sem pravzaprav takrat, ko sem se grozno zavračal, ne? Ker nisem bil, takrat sem mogoče prvič v življenju mogel, da sem preživel, sem mogel vzljubiti samega sebe v svoji resničnosti. Te lekcije do zdaj še nisem ozavestil, hvala, da sem lahko z vami, pa z vama, ker sem zdaj lahko mi to zavestil, ja. Sem pravzaprav po tistem sem začel dejansko, da sem preživel, ker sem bil primoran. Še zdaj se spomnim, ko so mi rekli, bože, kak so rekli, ne? In so me porinili pred ljudi, da jim povem, jaz sem pa jecal. Oni se kar pričakovali, ne? In da sem jaz končno vzljubil, ker još bi bilo res grozno, ne? Da sem vzljubil sebe, tudi takrat, ko sem bil, još bi se jaz, totalno bi se pohodil. Ampak takrat sem se končno mogel, ampak to sem še razdelal zavestom. Hvala, da ste me povabili, da sem pošel. Zdaj mi je prišlo na misel, ne, da taki dogodki navadno pripomorijo od tega, da vzplavajo zelo globoke stvari na dan. Jaz se spominjam sebe, kako sem jaz si upala včasih plavati daleč, jaz stanujem se Sljano, ne. In jaz sem plavala tako daleč, da se me ni videlo več. In
so me gledali na obali, so se spraševali, kako da se nič ne bojim. Ne? In jaz sem bila pripričana, kako sem zelo pogumna. In potem so se začele razne epizode, sem zadovoljila probleme v kolenih in si nisem upala po stopnicah v strahu in sem se tako tresla in tako bala, kot nekdo, ki ne bo nikoli več po stopnicah. In takrat šele so prišli vsi moji strahovi na dan in se je prikazalo na dan, da vse tisto moje plavanje daleč je bilo dokazovanje sebi, da se jaz ne bojim. In zato pogosto se taki dogodki zgodijo, zato da pride tisto, kar je v globini na dan. Ne? Zato, ker dokler življenje funkcionira, dokler si zdrav, dokler imaš denar, dokler vse funkcionira v družini, ti misliš, kako zmoreš. Ne? Te kot tisti, ki je komi naredil vozniški spet in vozi po ravni cesti in ni nič drugega. In potem pride dež, led, ovinki in še mesec začne noter škripat, ne? In takrat se ugotovi, koliko ti res znaš voziti in kaj tvoje avto je in kaj ti kaže šofer si. Ne? In zato te epizode po moje z boleznimi v telesu, po moje eno od stvari, ki telo išče, kadar išče življenje, telo išče resnico. Zato, ker življenje je močno, če je resnično. Laž nas vedno načne, nas dela krhke. Ne? In v laži smo šibki, ker moramo se izmišljevati nekaj umetnega in pri tem zgubljamo moč. In zato telo vedno išče in resnico, zato da bi prišlo do moči. In te dve stvari navadno gresta skupaj. Ne? In zato so dosti krat bolezni pravi dar, ker ti pride na dan resnica in z njo moč. Seveda, če želiš uporabiti. Se pravi, so odnosi, zdaj pa smo se približali telesnemu vidiku, ampak koliko telesa je v tej bližini, koliko telesne resničnosti je v naši bližini, kako telo odreagira, ko hodimo v odnosu blizu? Delim, kar je še mesec. Ja sem preveč blizu. Telo je veliko bolj resnično kot um in kot čustva, ne? Zato, ker ima eno svojo avtonomijo. Zato recimo, telo je, če začnemo od dojenčkovo telo, je čista avtentičnost. Se pravi, vsa neskončna občutljivost dojenčka, ko se ga dotaknemo, ne takoj vidimo, kako vzdrhti, kako reagira v celoti. In od tega, da smo tako zelo občutljivi, da čutimo bližino drugega, ne, dojenček celo pogled začuti na koži. Ko so delali analize v inkubatorju, so ugotovili, da dojenček, kljub temu, da še nima dobro sposobnosti, da fokus naredi, da na koži čuti, kje ga gledaš. In to pomeni, da ta velikanska občutljivost, ki jo imamo in ki potem naj bi se razvijala, v bistvu zakrkne, zato, ker ne dobimo odziva, ker ljudje, ki se z nami ukvarjajo, niso dovolj občutljivi, da bi se odzivali in zato mi nehamo odgovarjati, ker ni pač odziva. Ne? V človeku se razvija tisto, kar je sprejeto in kar je videno. In zato ponavadi kot otroci postanemo podobni svojim staršom, svojim občutenjem, zato ker tudi, ker jih imamo radi in želimo govoriti skupni jezik. Ne? In torej navadno, ko zapustimo dom, govorimo telesno govorico svoje družine, ki ni naša avtentična govorica. In potem jasno, če gremo v odnose in gremo malo v raziskovanje, lahko, recimo jaz govorim iz izkušnje delavnic, ne, se počasi odkrije, kakšno naše telo avtentično je. Meni gre vedno malo na smeh, ko se spomnim na svojih začetkov, ko sem začela hoditi na delavnice od Josipe, nisem mogla verjeti, kaj delam. Zato, ker je bilo treba, na primer, narediti eno vajo in je bilo treba iti po štirih in jaz sem morala iti skupaj z nekom drugim, ki sicer je bil klovn, ne po poklicu, ampak recimo sva šla skupaj in so rekli, gre sta skupaj. In jaz sem zdrvela pred njim, da me ni mogel dohiteti. In kljub temu, da sem si ukazala, da moram iti počasi, sem ugotovila, da v resnici moje telo beži. In se mi je zgodilo ogromno takih stvari, ne, da sem ugotovila, da bežim, da se skrivam, da delam kup stvari. Če bi bila jaz v normalni situaciji, kot sedim tu ali pa med ljudmi, se to nikoli ne bi pokazalo. Hočem reči, da dokler mi telesa ne damo v situacije, ki jih ni navajeno, se nam zdi, da je vse normalno. Ne? Greš, si daš roko, si rečeš dober dan in se nasmehneš antipatičnemu človeku, ki ga ne maraš. Ne? Ampak usta grejo, gori ti narediš isto, kar je navada. Drugo pa je, da začneš čutiti zares. Ne?
In mislim, da tukaj bi se odprlo veliko področje, da mi smo kultura, kjer se človeka nauči obnašanja, vedenja, ne, določenega govora, medtem ko čutenja in tega, kar telo res globinsko začuti, tega, ta govorica je pa zelo zanemarjena. In zato dosti, kot mi sploh ne vemo, kaj čutimo. Jaz ne vem, kako je z vami, ampak jaz sem rabila leta, da sem sploh razumela, ob kom mi je prijetno in ob kom mi ni prijetno. Ker enostavno nisem čutila. Jaz sem samo gledala in presojala. In če je nekdo rekel, če mi je kdo rekel, da sem fajn, in če poleg tega imel 3 diplomi in je bil elegantno oblečen, meni se je zdel zanesljiv človek. To so bili moji kriteriji, ne? In mislim, da take kriterije ima marsikdo drug. Medtem, ko veliko pozneje sem ugotovila, da če človeka začutim v prsnem košu, mi je tako jasno, katere namene ima. Če mi uspe odmisliti vse ostalo, ne? Ampak rabiš leta in leta, da se prebudi tisto prvinsko telo, ki potem, recimo, ga ima ena žival, ne? Ali pa, ki ga ima en rastlinski organizem, ki tudi začuti. Ne? Torej, tukaj mislim, se odprejo na zelo lepa področja naše bližine, kjer bi ljudje lahko sebi drug drugemu veliko dali, ne? Ker naša telesa so zelo potrebna dotika in nežnosti in bližine. In nič bolj kot recimo to, ni tisto, kar ljudi pomiri. Ne? Recimo ljudi dosti krat pomiri že to, recimo v bolnišnici. Ne? Kako je bolnika, ki je na posteli, veliko bolj kot to, da mu pol ure razlagaš, katero bolezen ima, vse pa po papirih poveš in pokažeš, da zdravnik pride in mu da roko na rano. In ga recimo pogleda s toplino. To je, ima čisto tak mogočen učinek, ne? Te preproste stvari. In to verjetno mi zanemarjeno. To tudi, ker zelo gradi odnose. Recimo, tudi s svojim otrokom dosti krat, namesto da pridigamo in govorimo, zelo verjetno bi bilo dovolj, da tiho sedemo in smo tam. Lahko dodam še nekaj? Dodal izkustva z mojega spokapra, to je koniček, seveda. Ravno to, kar si ti rekla, ne? Kako v bistvu so živali na nek način, smislu reči angelska bitja, ampak res, tako globoko zaznavno. Jaz zdaj govorim, da mi imamo, da smo na račun verbalne govorice pozabili na rekovajih kvantno, tako jaz imenujem. Noč jaz ugotovim, da recimo živali, to je nekaj neverjetnega, recimo že misel jih usmerja, že moj namen jih usmerja. Ja, recimo, zdaj mi povedal pri gospe Kapri, ne, če se kaj poškoduje, ona ne mara, da je s čim namažeš. Ne? In jaz to zelo zblefirati skušam, ne? Da mažo takle tule notri in se ne more videti. Ne more se videti. Da mogoče v eno roko celo jabolko in grem, juhuhu, nač ni, ne? Se nač ni, nač ni. Ona gre proč. Ne, ne moreš jaz zblefirati. Ali pa mravljice. Tam sem se prvič poimeloval to kvantna govorica. Ne? Če so one v neki nevarnosti, so mi tam 10 metrov prot skrile pod koš. Ne? In to, vete, ko živiš na samem, opaziš stvari, ki, wow, kaj je to? Kako so se pa zmenile? Ne? Kričati niso mogle. Ne? To so neki prenosi, ki, presi ti smo se zelo, ne? Ko že gledaš na kožo, se znaš. Mi smo v bistvu zelo, mi smo na račun te obesedene govorice pozabili na, v narekovajih rečeni, kvantno. Na to valovanje, na te dotike, ki so sporočilni, subtilni, ki sežejo zelo globoko, ki se prebujejo sami po sebi. Ne? Gospa Kapra gre in točno ve, kje se bo povalila, ve, katero prst bo lizala, ve, katero rastline bo pojedla v določeni situaciji. Ne? To je to sožitje med rastlino in med njo, ne? Ko človek sam občuduje. Ne? In, ja. Sta se tako lepo dotaknila, ne, tega globljega dotika v odnosih. Hkrati pa sta že omenila tudi besede. Besede so vse nekako naš sestavni del sporazumevanja. Utelešajo tisto, kar si želimo izreči. Poskušajo prenesti sporočila med nami. Ampak a se mi znamo danes sporazumevati zares? Kaj mi danes se mi zdi včasih to sporazumevanje,
Bom malinka vas vprašala, kaj sporazumevanje ni po vašem mnenju? Sporazumevanje ne bi potekalo tako, da jaz vedno vem, da ne morem vedeti, kaj ima drugi v sebi in v glavi in kaj hoče. Jaz pa lahko vedno vem, kaj jaz čutim in želim, seveda, če se zberem nase. Torej, kot prva stvar pri sporazumevanju je potrebna ta osnovna skromnost in to izhodišče, ne vem. Ti zdaj mi poveš ta stavek, ampak preden bom jaz razumela, kaj ti res želiš tem stavkom povedati, moram verjetno vsaj dve, tri stvari vprašati, malo počakati, kako meni odzvanja, se pozanimati in potem te vprašati, če se razumela dobro. In tega navadno ne delamo, zato ker čim kdo kaj reče, jaz sem jaz prepričana, da razumem in kot sem jaz sama pri sebi preverila, navadno vedno, je vedno kaj drugega. Zato, ker besede so zelo skop način, zelo majhen izsek iz tega velikega kroga, ne tega, kar nekdo hoče reči. Recimo že to, da ti nekoga nekaj vprašaš in ti on ne odgovori, že to je veliko vprašanje, kaj to pomeni, da on ne odgovori. Je utrujen, se mu ne da odgovarjati, ga je nekdo vznemiril in zaradi tega se mu zdaj preboleva. Ga nekaj skrbi, kar se bo zgodilo čez 5 minut, se je že 14 dni pripravljen, da ti nekaj pove in zdaj menca in je tiho, ker ne more z besedo na dan. Želi, da ga pustiš pri miru, želi, ga, da ga kaj vprašaš in vse to je v tišini. In kako ti veš, kaj narediti? Torej, meni se zdi sporazumevanje res ena zelo zahtevna zadeva, zelo zahtevna stvar, v kateri skromnost ni nikoli odveč in kjer je tipanje ena zelo primerna stvar, ne? In ponavadi ne zgrešimo, če smo čim bolj tiho in če, ko drugi reče, si vedno pustimo, da izveni to veliko vprašanje, ne? Kdo ve, kaj je za tem. Torej, pustiti drugemu, da potem mogoče tudi to obrazloži. Jaz sem to zelo, tega sem se veliko največ naučila v šoli, zato ker sem ugotovila, da kadar koga kaj vprašamo od dijakov, navadno odgovor nikoli ne pove tega, kar zatem je, ne. Zato ker nikoli ne moram vedeti, kaj je v njihovem življenju bilo in zato edini, ki mi lahko povejo, so oni. In to sem potem prenesla v družinsko življenje in sem videla, da dejansko je tudi tako, ne? Da tudi doma z ljudmi, ki jih zelo dobro poznaš, težko razumeš, kaj tisti stavek pomeni, ne? In kaj za nekim odzivom, ki je mogoče bil jezen ali pa očitajoč, resnično želijo povedati. Mi verjetno res se premalo sprašujemo in se premalo zavedamo, kako smo različni. Mi smo zelo različni. Pater Gržan, ta različnost med nami je darilo ali kaj drugega? Darilo. Tako spomnim Antona Trstenjaka, nisem ga slišal, sem pa prebral, ko je zapisal, da imamo Slovenci izjemno veliko darilo, ker smo izjemno raznoliki. To je res darilo, ne? Recimo že pravijo, ne, dva Slovenca pojeta štiri glasno. Recimo v Solčavi zdaj ena deklica, ki študira glasbo, bo naučila 5 domačinke 8 glasno. V Lučen pa že pojejo 6 glasno. Kaj to pomeni? Da res zvenimo zelo raznoliko, ali pa recimo celotna velika Rusija ima samo približno 20 narečij. Mi, mala Slovenija jih ima preko 50, čeprav vemo, da recimo že se včasih razlikujejo na glasi od vasi do vasi. Kaj to pomeni? Da smo res zelo občutljivi, zelo senzibilni in da je lahko naš veliki kapital, če imamo dobre zborovodje. Ker zborovodja je tisti mojster, ki zna uskladiti to pestrost v skupni cilj, v skupni profit, v skupno čarobnost, v dodano vrednost. Če pa ni zborovodja dober, oziroma če je celo manipulativen,
in se zavedati raznolikosti pa nas lahko zelo hitro dejansko nas poglobi v disharmonijo. In zaradi disharmonije v srditost, nejevoljo drug ob drugem, v izločanje, v jezo in v bes. In tukaj se mi zdi, da bi morali Slovenci ozavestiti to izjemno subtilnost, občutljivost in bi morali ozavestiti, da mi potrebujemo med najboljšimi, najboljše zborovodje. Torej tiste, ki jih izberemo, izvolimo, ki jim zaupamo, ne, da nas dejansko usklajujejo, ne razgrajujejo. In tako pevske vaje bi morali hoditi. Ja, da vaditi. Tukaj se, ne, to je dobro, ja. Delavnice pevskih, ne, ko bi poklical nekoga, recimo, ki bo potem stopil ali na prižnico, ali v govorniški pult, ali ne vem kam, ne, mu dati osem raznolikih ljudi in da bi vadil, to bi bila delavnica, da bi se pomatril, da bi dobil tisti skupni imenovalec, skupni cilj, skupno harmonijo. Ne. In ja, to je res, delavnice, boš ti odprla delavnice? Ja, jaz mislim, da smo ravno kar odprli, vsi vabljeni na to delavnico, da tam sporočimo. Sredkrat naredila eno, po moje je bila ena lušna vaja, ja. Smo delali eno tako, prav to vprašanje, ne, kako razumemo druge, in smo se zmenili, da 10 udeležencev pomisli vsak, da je v eni določeni situaciji, recimo, eden, da ima finančne težave, druga, da se je skregala z možem, tretja, da ima probleme s svojo mamo in staščo. Mislim, vsak se je uživel nekaj. In potem sem rekla, zdaj pa pomislite, da pridete v šolo in vam reče razredničar, vaš otrok ima težave. In vsak je potem povedal, kako je razumel ta stavek. Tista, ki je bila vsa vesela, ker se je nekaj lepo zgodilo, je razumela. Moj otrok ima težave, ki niso velike in jih bomo premagali. Ne? Tista, ki je imela itak težave, še ena mora zraven. Tretja, sej sem vedela, da bo narobe. Četrta, vse mi pade na glavo. Ne? In torej, vsak je imel svoj... In zdaj ta Boga, ta Bog učitelj, ki reče neutralni stavek, ker je hotel biti, ne, vaš otrok ima nekaj težav, kakorkoli že, se je to spremenilo v nekaj, kar se rodi iz življenja tiste osebe. In tako je z vsakim našim stavkom. Karkoli rečeš, tudi najbolj dobronamerno, se preobrazi v izkušnji tistega človeka, ki je s tabo. Ne? In ta človek ti potem lahko vrne to svojo izkušnjo in ti si užali, ker ni tisto, kar si hotel reči. Ampak on ni kriv, da je to, kar je. On je to, to je njegova resnica, to je njegova avtentičnost. In če ti želiš, da razume kaj drugega, zdaj, ko si zvedel, popravi ali pa razumi, da ta stvar ne more biti sprejeta, kakorkoli že. Medtem, ko mi, kada se drugi odzivajo, tako se jezimo, ker mi hočemo, da se tako razume, kot mi hočemo. To vidimo vsak dan. Ne? Kako lahko to sporazumevanje preobražamo? Je sporazumevanje nekaj, česar se torej moramo priučiti, se lahko naučimo? A zato pomagajo te, ne vem, veliko je, recimo tudi delavniče, kakšnih komunikacije. Ja, vedno, prenavadno grejo na delavnice tisti, ki se že dobro, še kar dobro sporazumevajo. Ne? Problem je razumeti, da mi tega ne znamo. Kdo bo to priznal, da se ne zna? Kdo bo priznal, da ne zna poslušati in da se ne zna sporazumevati in da se mu zatika zato, ker je v njem nekaj? Ne? Mi navadno mislimo, da so drugi, ki so prepirljivi, neiskreni, zadirčni, živčni, histerični, neprijazni. Ne? Se vedno tako greš trgovine, rečeš, tako neprijazni so bili, zadnjič se mi zgodili, da se na zemljivo sam. Hodim v eno delovadnico, kjer se mi zdi vsi super prijazni. In srečam eno gospo, ki jo poznam že, in reče, kako so neprijazni v tej delovadnici. In mi začne naštevati vse neprijaznosti, ki se ji dogajajo že 3 mesece. In jaz hodim tja že 3 mesece in nikoli se mi ne zgodilo nič tega. In to pomeni, da dobesedno ti v istem ambientu, z istimi ljudmi, imaš lahko popolnoma različne izkušnje, glede na to in realno, ne? Ker očitno ta oseba rabi en odnos, ki ji ga tam ne znajo dati, ne? Ampak zelo verjetno ona skuša dobiti prijazno ten zelo neprijazen način. Ker to vem, zato ker vem, kako govori z mano. Ne? Ampak ona misli, da je simpatična in prijazna in meni naklonjena. Ampak je skrajno, mislim, ima na antipatičen način in vem, kaj izziva. Ne? In to pomeni, da, ampak če zdaj jaz njej rečem, to, kar se ti dogaja, je zrcalo tega, kar je v tebi, ne govori z mano od naslednjih 40 let. In tudi nič ne koristi. Ne moreš ljudem tako vrš stvari, ne?
Ampak v bistvu gre za to, ne? Tako oseba se ne bo nikoli upisala na tečaj komunikacije. Zakaj? Če so drugi antipatični, ne one v redu. In tukaj je naš problem, ne? Recimo tisti, ki navadno seje največ slabe volje in dobiva najhujše odzive, je zadnji, ki bo priznal, da se mu to dogaja. Zdaj, tukaj jaz ne bi kritizirala ne obsojala, ampak bi rekla, tako osebe ima zelo hude izkušnje, očitno, ne, v katere ne želi več iti in se jih niti spomniti, zato da bi jih predelala. Očitno je bila povožena in pohojena stokrat, ne, in nikoli se ni odločila, da bi to prerasla in torej pač pustimo, da je tako. Ampak hočem reči, da razlogo, da se ljudje nočijo naučiti drugačne komunikacije, je zelo veliko in trenutno še prevladujejo v družbi. Ne. Veste, zakaj se danes ljudje pripravljeni se učiti sporazumevanja, če treba kaj prodati? Ne, to pa grejo. Poslovna komunikacija, ne, kako si bolj prepričljiv, ne, kako pritegneš klienta ali pa kako imaš bolj uspešno otroka. Ne. To se pravi vedno z nekim ciljem, da boš ti od drugega nekaj dosegel. Nikoli, da se boš z drugim zbližal, ne da bi imel iskal en profit in kakorkoli že. Ne. In to je naš problem dosti, ker se učiti na ta način. To je taka lepa tudi izhodišna misel za Patra Gržana, ker vi ne, tudi v svoji knjigi omenjate to razliko med hrematizmom in ekonomijo. In v resnici, to, kar je Alenka zdaj rekla, da nas ti odnosi bodijo od tega, kakšno korist bom imel, od koga, bi lahko rekli, da je del te hrematistične logike, ali pa ne, usmeriti misel v imeti, tudi v odnosu, na mesto biti. A lahko to razložim? Ja, prosim, ja. To mi je pa zadnji čas tako ljubav, čeprav smisel se ne bomo dotaknili, sem prav po sebi prebudila se v meni hvaležnost, ko si omenila to. Neč, gre res velja tudi za odnose, ampak nasploh velja za, v družbo. Ne? Družba ekonomije in družba hrematizma, ne? To, kar so ločili že stari modreci, Tales iz Mileta, pa še toliki drugi, Platon, Aristotel. Ne? Družba ekonomije, to je družba, ki zelo skrbi za dom, za sožitje, za slišanje slehernika. To ne pomeni, da izključuje raznolikost, da izključuje, da moramo biti si isti in enako imeti. Ne. Ampak je družba, ki zna uskladiti v skladnost. Ne. V veliki skrbi, da je poskrbljeno za vse in merilo so vedno najšibkejši členi. To je ekonomija po samem izvoru besede, skrb za dom. Drugo, kar so pa ločevali, striktno ločevali kot nasprotje ekonomije, kot neetično in nedopustno, pa je bil tako imenovani hrematizem. To pa je dejansko, ko ti gledaš, da bo dobro samo nekomu, da bo dobro samo meni, boli me, kaj drugi doživljajo, ne? Lahko v komunikaciji, lahko pa tudi v sedanjem stanju sveta. Ne? Hrematizem je pa kopičanje, ko vsi postanejo vir, da je enmu fajn v družini ali pa v družbi. Ne? Mi smo dobili zdaj Oxfamovo poročilo v začetku leta, 8 tipov ima toliko premoženja kot revnejša polovica človeštva. Pak največji problem je, ko se začne hrematizem izdajati za ekonomijo. Namreč vi izraza hrematizem ne najdete niti v slovarju tujk. Jaz sem zdaj v grobem končal naredbi o 500-letnici reformacije, bo išla knjiga o 500-letnici reformacije, 95 tez pribitih na vrata svetišča neoliberalnega kapitalizma. Ne? Ker v bistvu Luther je hotel reformirati cerkev, mi pa moramo zdaj dejansko ta bedasti zločinski hrematizem, ne? Za me ne bo šokantno, tudi danes bo mrlo 36 tisoč otrok kot vsak dan, zato ker je ta koncept zločinski legalen in ker se celo izdaje za ekonomijo, skrb za dom in se nam govori o edinih možnih rešitvah. Ne? S tem, da ima zelo pritlehne namene, kako ustrahovati, obvladovati, kako to čist funkcionira, kako ožiti naš horizont razmišljanja zgolj na pridnost. Ne? Zame je beseda biti priden nedopustna, zato ker je hipnotična, zato, ker je manipulativna, mi bi mogli to besedo posebej iz učnih schem totalno zbrisati, pa z delovnih mest. Beseda, ki jo zamenja, pa je odgovoren.
pa si odgovoren, ker sprint to je manipulacija. Sprint pomeni ustreči mojim pričakovanjem, ustreči na to, ko sem bil v kloštru, toliko delal za to, da bi bil priden. Ne? Ampak sem postal kaj? Otujen sebi, otujen Bogu, podvržen schemi in institucije. To je manipulacija. Isto se razgodi v izobraževalnem procesu, isto se zgodi na delovnem mestu. Beseda priden je drek. Problematizem nas ravno s to besedo dansko manipulira, da smo pridni. Ne? Ja, ne, mi bomo mogli ozavestiti dansko to sprenevedanje hrematizma, da je ekonomija potreba dejansko razgaliti. Zato, ker je preveč žrtov, preveč jih tudi v naši domovini živi na minimumu, ker ni drugih možnosti, so druge možnosti. Ampak tisti, ki nam govori o edinih možnih rešitvah, mi treba reči, ja, to so res edine možne rešitve hrematizma, ne pa ekonomije. Zdaj se pa odločite. Zdaj ja, problem, da dejansko mi imamo ozaveščen, tudi znanstveno ozaveščen koncept hrematizma, ki se razlaga kot ekonomija, nimamo pa dejansko potrebo obuditi tudi znanstveno in praktično udejanjeno koncept ekonomije, ker ga več ni, ker vlada hrematizem po vseh svojih zakonih. To pomeni, da naš čas kliče k prebujenju ozaveščenju. To ne velja sam, to velja na globalni ravni, velja pa tudi v medsebojnih odnosih, ker je lahko čist isti koncept. Ne? Ja, za mene, ne, med glavom, da meni paše, ne, če so problemi v družini, so samo zato, ker ste vi problemi. Ne? Vi morate zdaj služiti, ne? Morate biti hlapec mojemu dobremu počutju in jaz vas nagradim z blagim nasmeškom. Skozi vas pa ne manipuliram, da vas vzdržujem v odvisnosti od mojega nasmeška in mojih pohval in mojih priznanj. Ta manipulacija se je mogoče, znači, tudi zato se je razpasla lahko tako legalno v naše odnose, ker legalno živi in se pohodi na družbeni sferi. Alenka, bi kaj dodala? Sem se pravi, če skoraj. Ne? To si zelo lepo opisal, kaj je manipulacija. Ne? In če gledaš v osebnih odnosih, jaz to vidim vsak dan. Zato, ker navadno nasprot je manipulacija je jasnost. Ne? Torej, da ti točno poveš, kaj je, zakaj je, kako je. In tam potem seveda ljudje vejo, s čim imajo pravga. Ne? In pri manipulaciji glavna stvar je, da ljudje ne pridejo do jasnosti. In zato narediš vse, ti delaš meglo in delaš dim, zato da se ja ne vidi, kaj spode počneš. Ne? In jaz sem to večkrat opazila. Zdaj bi dala en primer, kam pelje nejasnost. Ne? Recimo, tudi ko ljudje razmišljajo o sebi, jaz sem zadnjič poslušala eno osebo, ki je govorila tako. Je hotela priti do tega, da ima več prostega časa, hoče reči, da manipuliramo tudi s sabo. Ne? In da ko manipuliraš s sabo, nikoli ne postaneš odgovoren član družbe in tudi teh korakov potem ne narediš, o katerih mi ti zdaj navaduješ. No, je bilo to. Preveč dela imam zadnje čase. To je bila prva izjava. Ne? In zato moram počivati. Prvi stavek. Čez 30 sekund je sledil naslednji. Veš, da so mi dali eno krasno ponudbo pred kratkim. Ne moram tega zapustiti, mogoče je moja zadnja priložnost. Ampak zdaj najboljši zadnji stavek. Sicer pa vredno je to zadnja stvar, ki bom zdaj res sprejela. In to je klasična schema, ne, manipulacije s svojo vestjo. Se pravi, pridem do nekega zaključka in namesto, da bi vzela resno to, kar svojo prvo izjavo in ni bila zvesta ali pa preverila, če je, če ni, skratka, bi šla naprej dosledno, in takoj postavim nekaj drugega, čemu tudi nisem do konca zvesta, ker v naslednjem koraku že tisto spet postavim v dvom. In torej nenehoma si govorim stvari, nad katerimi dvomim in v katere ne verjamem. In če ne verjamem, jim nisem dolžna za stobe. In torej lahko kar naprej prelamljamo obljube, ki jih dam sebi. In to potem postane življenjski stil, jaz to vidim vsak dan.
Tudi pre meni. Ker jaz sem zdaj videl to pre sebi. Ne, je zelo težko postati preprosti in jasni, ne? Zato ker to je tisti, kot je v evangeliju, ja ali ne, ne? Reči ja, reči ne. In zakaj je to tako težko? Zato ker, če hočeš v prijeni stvari ostati, se moraš odreči tisti drugi in v to se še bolj zakoreniniti. In to pomeni, da ti svoje odločitve vedno globlje pustiš, da se zakoreninjajo, ne? Ampak zaradi tega te tudi priklenejo nase. In torej zdaj ne moreš biti enako ti bežeči, ki je enkrat je tukaj, drugič je tam. In današnji svet usmerja k temu. Ne? Da, danes, recimo, že kadar posvojijo otroka, se ga, jaz sem to videla, naveličajo po 3 letih. Ja, in ga vračajo. Sem videla vsaj nekaj primerov pri nas tega. Ni bilo v redu to, ni bilo v redu ono, ne? Pa dosti, kad recimo imajo otroka lastnega, ki se rodi in ugotovijo, da jih dolgočas ime to pravka in ga vdajo noni, teti, stricu, ne vem komorkoli že, da ga vzgaja in živijo, kot da ga ne bi imeli. Mislim, to večkrat opisujejo tudi recimo socialni psihologi, ne? To je ena družba, to je Bauman, ne? Tak je zdaj, ko me umaril, ne? Sociolog, ki govori o tekočni moderni, govori o tem, da se ti v bistvu ne zavežeš za res, na nikogar, niti na samega sebe. Ne, na nobeno svojo odločitev, na nobeno svojo stvar, v katero bi verjel, na nobenega človeka zares. Ne, niti na svoje najbližje. Stranko zapustiš takoj, ne, opredelitev, mislim, kar naprej to menjavaj. Nekaj časa kupuješ en šampon, potem drugega, potem tretjega, potem četrtega, itak je vse, se da vse zamenjati. In tukaj v bistvu izgubiš eno resnico, eno jasnost. Ne? In vse nekje zbledi. In torej ta vrednota zvestobe ne pomeni več nič. Medtem ko jasnost je zelo povezana z zvestobo. Ne? Torej, če mi je nekaj jasno, da je nekaj vredno za res, recimo, če je res vreden moj stik z naravo in je vredno, da sem vsak dan v naravi, potem je to res. In karkoli mi rečejo, ponudijo in se zgodi, ostaja dejstvo, da jaz 10 minut na dan moram iti na zrak, če je res. In tudi, če padejo sekire, ostaja dejstvo, da to je res. Če pa vsaka stvar lahko spremeni moje stališče in mi reče, da pač, in potem mi začne misliti, da to ni jasno, potem lahko menjavam vsak dan vse programe, vse načrte in v odnosih, ko mi nekaj rečem, prekršim dogovor. Ne? Nekdo se je zanesel nam in mene jutri že ni več tam. Smo se zmenili, da gremo nekam, ja danes imam druge programe. Kako? V smislu, vi smo se zanesli na te in tebe ni več. Mi verjetno se tudi vam to dogaja. In se pravi, da ta družba je tudi zato nepovezana, ker smo tako nezanesljivi drug za drugega. Je zelo težko se počutiti varno na svetu, če se ne moreš zanesti na drugega. In še najmanj nas je na svetu. To je to taka lepa istočnica za vprašanje, kaj meni ta, če se te sestavine, ta jasnost usede v nas, odgovornost usede v nas, to čutno zaznavanje en drugega, kam lahko pridemo kot družba, če se vzpostavijo ti odnosi na ta način? Govorimo pozitivno ali govorimo negativno? Govorimo reči, kako lepo bi bilo, če bi bilo drugače? Če vstajamo, tako je odnosi zgrim. Ko sem se vozil sem, smo imeli za Andreja debato, ne, kako je lahko Hamurabi uklesal zakone v skalo, v kamen, ker so predstavljali trdnost in stabilnost družbe. Ne. Zdaj je vprašanje, a bi lahko mi sedanje številčno zakono, ne, to meglo, katero si govorila, uklesali v kamen. A bi lahko sploh uklesali v švicarski štir? Se bojim, da ne. Se mi res, ko si govorila o tej jasnosti, ne? Da ni manipulativnosti, ne? Se mi zdi izjemno pomembno in se bo tudi tukaj treba vrniti tej preprosti jasnosti, ne, ne pa zamegljevanju in izrojenosti dobesedno. Ne? Mi danes zakone, ne bom rekel, ne, ker ne poznam, ampak to je temeljno vprašanje, ali lahko ta zakon uklešemo v kamen, ker zagotavlja stabilnost, seveda bih pa krepko premislil, koliko zakonov bi pisali,
da bi napisali res najbolj bistvene in jasne in tiste pomenljive in temeljne, ker bi to, veste, kot bi mogli klesati, zdaj, če bi mi sam se tele naše zakone sklesali v kamen, dejansko, mislim, bankrotiramo, ne? To, recimo, na to se gre. Isto v medsebojnem odnosu, ne? So temeljne zakonitosti, ki ne morajo biti svete, ne? Ne 1500 stvari, ampak temeljne zakonitosti, ki so jasne. Pa se pa gibljemo, ne? Meni je tudi ozor, recimo, grški način poučevanja, ne? Ko so se učenci z učiteljem dejansko sprehajali med stebrnikom in so stebri, predstavljali samo tista temeljna, osnovna znanja. In niso smela biti pregosta, zato ker so mogli učenci skozi ta temeljna znanja, ki so jih usvojili, videti in razmišljati dalje, med stebri. Ne? Stebri morajo biti, ampak ne pregosti. In učitelj je tisti, ki je dejansko za vprašanje na podlagi osvojenih veden, dejansko misel učencev spodbujal k nadaljnosti, k horizontu. Ne? To se mi zdi, recimo, tudi se sploh veliko razmišljam o procesu izobraževanja in sem glede za prihodnost velik optimist, ampak bo pa seveda to popolnoma drugače. Bi dala en primer, ki se mi zdi zabavno tako, ko se spominjam, kako je bilo to moje odkrivanje jasnosti v odnosu, v vzgojnem odnosu, ne, recimo v šoli. In kako se je začelo s tem, da sem začela preverjati, kaj govorim jaz in kaj govorijo dijaki. Ne. Recimo, moje vprašanje je bilo, ste se učili za danes? Odgovor je bil, smo ponovili. Čaki. Torej, ponovi lahko, kdor se je naučil. Torej, ste se najprej naučili in potem ponovili in smo takoj razčistili zadevo. In takrat naprej bila ta stvar jasna. Potem, drug dogovek. Jutri pišemo test. Koliko jih je med vami, ki je prepričanih, da ga bomo pisali zares? Polni jih ni dvigeljno roke. Zakaj? To so računali, da lahko zbolim, da lahko zbolijo oni, da se bo zgodilo karkoli, da pozabim skratka. Vsaj polovica je računala na to. Ne? In ko ozavestiš pravljice, ki si jih pripoveduješ, si že na dobrem. Ker začenjaš to subtilno ločevati. Ne? In to v odnosih je ena zelo preprosta stvar. In to lahko delaš vsak dan, najprej s sabo. Ne? Recimo, ko rečeš nekaj, se vidi. In tudi to, recimo, sem rekla, kdo bo sprašal čez en teden? Ne? In so se odločili datume. Kako boste dosegli, da boste znali, kaj boste naredili, na primer, danes? In niso imeli pojma, kaj bodo naredili danes, zato da bodo dosegli cilj čez 3 dni. Ni bilo nobenega načrta. In torej ti ozavesi, ali pa en drugi, ki kadarkoli je delal neumnosti, potem rekel, oprostite. Ne, vsak dan. In potem sem mu prepovedala reči, to oprostite, ker ni mislil resno. Ker oprostite pomeni, ne bom delal več tega. Kadar ti ne zmoreš, ne delaš več tega in veš, da boš, ker nisi naredil nič, da ne bi, pomeni, da pač to odpade. Ne? In se spremenjajo stvari, kadar greš na to. Zato, ker se začenja jasnost v odnosih. Torej, jaz ne rečem nekaj, česar ne mislim zares, in torej se ustavim, ne? In drugi, ko mi govori stvari, ki jih ne mislim, preverim, če misli zares. Ne? In je zelo hitro preverimo, če misli kdo zares. In te majhne stvari vnašajo med ljudi dobro voljo. Zato, ker v bistvu smo se nasmejali, ne, in smo se razumeli. In oni so točno vedeli, s čim imajo prav. In jaz tudi z njimi. In je bilo nobene zamere. Ste pisali test? Potem dejansko je bilo dosti dogovarjanja tudi. Ne dosti, kad je prišla delegacija, ki se je opravičila. In že ko sem jih videla na hodniku, je bilo jasno, kaj bo sledilo. In potem so bili razlogi. In potem sem jih vprašala, dejte mi en, prepričajte me, da je to koristno. Ne? In potem se je začela in potem so bili prisiljeni razmisliti, če je koristno. Ampak hoče reči, ti narediš eno stvar, ne da bi premislil, če ti koristi. In to te sili v jasnost. Se pravi, verjetno, če bi oni 24 ur na dan imeli odrasle, ki jim kar naprej vračajo potrebo po jasnosti, ne? In potem, da se jasno izražajo, bi verjetno prej ali slej tudi njim bilo veliko bolj jasno, na primer, kaj želijo potem v življenju delati, ker prideš zelo počasno do teh stvari in ti samo koristi, da si jasen. Samo žal odrasli niso jasni.
Odrasli niso jasni. Odrasli očitajo, delajo to, drugo, tretje, ne? Ampak v resnici mi nismo učitelji jasnosti, zato ker tudi sami s sabo ne govorimo tako. Torej, mislim, da prva stvar, ki bi jo lahko naredili, je ta, da bi se res naučili, ko govorimo, slišati sebe, ne? Torej, daj si en nekaj, da te registrira, ne? In snema čez dan in poslušaj se konec dneva, kaj vse si obljubil, rekel in potem preveri, koliko je bilo v tem enega tvojega resničnega čutenja, ne? In koliko misliš stati za stvarmi, ki si jih rekel. Jaz sem sebe zalotila dostikrat, da nekaj obljubim in sploh nimam v glavi načrta, kako bom izpeljala svojo obljubo. In to ni odgovorno. Ne? Mogoče zdaj tako za okrožitev. Ja, prišel do jasnosti, pa prišel smo do parih, se mi zdi, sestavin tistih bolj povezanih odnosov. Kaj bi vi pa rekla, katere so tiste res konkretne začimbe za harmonijo v naših odnosih? Tako nek kot nek napotek. Najprej bi rekel to, kar je rekla Alenka, izogibati se idealizaciji, ne? Prečrtati idealizacijo in sprejeti življenje v tej naši avanturi. Ta mitologija govori o našem vstopu v svet dvojnosti, razpetosti med dobro in hudo. In dejansko prepoznati v realnosti zanimivost. Ne? To lahko po mojem prepoznaš šele takrat, ko ugotovim jaz, da sem jaz zanimiv. In ko se sprejmem ne v dovršenosti, v idealnosti, ampak v zanimivosti, v dogajanju, v dogodku. Zato, da bi lažje, ne lahko, ampak lažje sprejel v dogajanju, v dogodku tudi odnos. To se mi zdi čarobnost, ki se je učim, zelo trdo učim. Zato, ker sem zelo zakoličen v... Pa še dec, ne? Nač narobe. Vse počas gre, no, sam gre pa res. Meni so mladi priporočali, da bi mogli iti za 3 leta v komuno, ampak jaz mislim, da bi mogli iti za več let. Ampak sanjam, da bo enkrat naš proces izobraževanja kot komuna. Torej sanjam, zato ker se mi zdi, da je skrajni čas, da gremo v razkošje, ne, uvida v lastno resničnost, in jo prepoznamo kot priložnost. Prepoznamo odnose kot priložnost, ne kot fiksirano pravilnost, da se na osnovi doživljajske pedagogike usposobljamo za radost bivanja in sobivanja. Če dobite misel, hvala. Ja, hvala. Ja, če razmišljamo o odnosih, se mi zdi, da bi bilo lepo, da bi bila med nami ena izhodiščna toplina najprej do vseh ljudi. Se pravi, da bi mi vsakemu človeku naklonili možnost, da ima en del sebe, ki mogoče ga ne vidim v tem trenutku, ki je lep, ki je dober, ki ga lahko podprem, ne? Da iščem recimo tisti živi del v drugem in da ne odneham tako dosti časa, da ne odneham, da ustrajam, da iščem to lepo v ljudeh. Ampak obenem, da to povežem s tem, da znam gledati to, kar je. Torej, da si ne delam iluzij, ne o sebi, ne o drugih. To je druga stvar, na katero skušam biti vedno pozorna. In potem seveda ta radoživost tudi, ki imajo otroci. Ne? Vedno verjeti, da lahko kaj novega ustvarim in da so drugi lahko res vir neštetih odkritij in navdiha. In da ni treba, da kritiziram, zato ker je veliko bolj važno tisto, kar lahko zgradim. In je čisto vseeno, če je tukaj veliko zla in negativnega, ker to spada zraven, to imamo odredno med seboj. Ampak tisto, kar je lepo, kar je dobro, kar je ustvarjalno, kar je živo, je neskončno močnejše. In na tisto jaz verjamem in tisto mogoče nas lahko res podpre, da ne nehamo ustvarjati. Smo lahko ena lepa skupnost, ni treba, da smo perfektni, ni treba, da se imamo neskončno radi. Tako smo kot tisti otroci, ki se včasih malo scufajo, ne? Se ni nič hudega. In spremljamo pač to. In
Torej ne bomo, ne bo med nami tisto, kar dostikrat slišim, ne, vseobsegajoča ljubezen, ne, to, ne vem, harmonija, svet, kjer bo vse možno, to in ne vem kaj. Je dovolj, da smo živi in odprti za to, kar se lahko še vse dogaja med nami in sposobni se podpreti in bo dovolj. Rodovitni, bi rekli. Ja. Mislim, da bi lahko še neskončno debatirali v odnosih, ampak naenkrat je ura tuk, da bomo zdaj zaključili pri teh lepih dveh mislih, ki sta jo oba izrekla. Skozi odnose pridemo lahko v radost bivanja in ob tem živo ustvarjamo. Prisotno živo ustvarjamo nekaj novega skupaj. Jaz mislim, da je to nekam, kjer kamor vodi pot in kamor lahko pridemo skupaj. In zaključila bom sam z eno lepo mislijo, ki ste jo pater Bržan vi oziroma svojo pripoved ste dal, svojo zgodbo osebno, ker ste rekel v nekem intervjuju, sem prebrala, da v bistvu bi najrajši za en praznik bil je Božič, za Božič, yeah. Bi bil najrajši, bi prišel oblečen s pentljo pod, pod vratem. In kaj ste mislili? Jutri so solstici, ni Božiče, pa so solstici, tako da smo nekje pri prazniku, ampak s pentljo pod vratom pomeni biti darilo nekomu drugemu. In mi smo si lahko vsi s pentljo pod vratom darilo en drugemu. In mislim, da je to nekaj, kar lahko ozavestimo in čemu lahko stremimo. Hvala Karlu Gržanu, hvala Lenki Rebula, hvala, kar ste danes delila te lepe misli, hvala, hvala za vse. Hvala vam.